Lepo pozdravljeni. V času pričakovanja velikega praznika Božića, rojstva Sina Božjega, ko praznujemo nedeljo svetih očetov, vas pozdravljamo u imenu Srpske pravoslavne parohije v Novem mestu. Pred svem naše vernike in sve ljudi dobre volje, te istočasno čestitamo božične in novoletne praznike našim v Hristu bratom in sestram, rimokatoličanov, kateri so Božić že praznovali po Gregorijanskom koledarju. Gospod Bog je ustvaril svet in nam z nebes poslal svojega Sina Isusa Hrista, nebesnega carja, ki postaja človek. On je odrešnik, on je pravičnik, on je ljubezen in božanska dobrota. S njegovim prihodom je Bog pred človeško srce in dušo postavil večno trpezo, na kateri je večna hrana, Hristov nauk in cerkev Hristova. Gospod, da bi pomagal ljudem, jih nepreklinjeno kliče z besedami: pridite, sve je gotovo. Kaj pravzaprav rabimo več v življenju kot tisto, ker nam je Bog ponuja skozi ta klic in te besede in ko nam je z nebes poslal Sina svojega Isusa Hrista. Isus Hristos nam je z nebes prinesal večno življenje. Kaj je naše kratkotrajno življenje na zemlji brez večnega življenja, brez resnice in trpeze njegove, ki nam jo prinaša Isus Hristos? Je navadna muka in trpljenje. Poudarjamo le Hristova resnica, katero nam preko svetih apostolov in cerkve Hristove prinaša, pomeni večno življenje. Kolikokrat v enem samem dnevu pozabimo na Boga, kolikokrat šele v enem mesecu ali letu, kolikokrat v tem hitrem življenju na zemlji pozabimo, da le Hristov nauk pomeni večno življenje in večno resnico ter odrešenje. Kolikokrat pozabimo, da nam je Bog dal to sve, kar je okoli nas. Naša Srpska pravoslavna cerkev praznuje te dni nedeljo svetih očetov. Imamo ih zelo veliko in svi oni so polni Hristove ljubezni, Hristovih dobrot, brezsmrtnosti in nas kličejo tako kot Gospod z istimi besedami. Pridite, sve je gotovo. In kako se mi odzivamo na ta vabila in te klice? Zavedati se moramo, da če ne sprejememo tih klicov, ne moremo pričakovati niti kasneje odrešenja in večnega življenja. U Svetem evanđelju ili evangeliju beremo: mnogo je zvanih, malo izabranih, ali veliko je klicanih in malo tistih, ki so izbrani. Gospod nas kliče sve, če se odzovemo, postajemo Božji otroci, pravedniki in lahko skozi molitev in hrišćanskim načinom življenja na zemlji upravičeno pričakujemo odrešenje od grehov in večno življenje. Zato v nedelji svetih očetov, ki jo praznujemo pred Božićem, v molitvah, postu, miru, kesanju in spovedi, prosimo Gospoda da odpre srca naša, duše naše, vid in sluh naš, da se v svakom trenutku odzovemo klicu našega odrešnika Isusa Hrista, naših apostolom, svetnikom, pravednikom in spovednikom in svete pravoslavne cerkve, da se za večno trpezo v cerkvi Hristovoj naužijemo večne Hristove ljubezni in resnice. Le življenje v Hristu je tisto, kar rabimo v sedanjosti in budućnosti in kar nam zagotavlja milost Božjo in večno življenje brez trpljenja. Zato Bogu v čast in slavo zdaj in vedno in skozi sve vekove vekov. Amen.